Abdominoplastika je poseg, pri katerem odstranimo odvečno kožo, odvečno maščevje in na ta način oblikujemo področje okrog trebuha. Zelo velik problem je običajno, recimo po nosečnostih, dvojčkih ali nosečnostih tudi kasnejšem življenjskem obdobju, kjer koža več ni toliko prožna in se ne zategne nazaj, ostane ohlapna, ostane viseča, seveda tudi pri preveliki telesni teži, seveda še posebej, če nekdo shujša, izgubi veliko kilogramov, potem ostane povešena, velikokrat pa tudi še precej maščobe na tem področju. To lahko s posegom abdominoplastike odlično oziroma učinkovito odstranimo, ponovno oblikujemo trebuh. Obseg abdominoplastike kot tak je odvisen seveda od tega, koliko je te odvečne kože. Včasih je dovolj majhen rez nad pubičnim področjem, vedno ga seveda pozicioniramo na ta način, da je čim bolj skrit, da se prekrije z vsakimi kopalkami, spodnjim perilom, torej da je čim manj očiten. Koliko je te kože več, je običajno potrebno prestaviti tudi popek na višjo pozicijo, hkrati navadno tudi zategnemo obe premi trebušni mišici, tako da dejansko oblikujemo lepo podobo celotnega trebuha. Velikost samega posega je torej odvisno od tega, kakva je štartna pozicija, v končni fazi pa tudi, kak je želen rezultat. Pri nekaterih je dovolj samo majhna odstranitev kože, pri nekaterih ljudeh, pri katerih pa recimo gre za večjo izgubo telesne teže, pa je potrebno odstraniti kožo cirkularno okrog pasu. Temu potem rečemo body lift ali razširjena abdominoplastika, pri kateri dvignemo tudi zadnico, stegna in na ta način dejansko ponovno formiramo celotno področje pasu. Čas okrevanja je odvisen seveda od obsega same operacije, od tega, koliko kože, koliko podkožja je potrebno odstraniti, ampak praviloma je relativno kratek. Torej, v dobrem tednu se lahko običajno ljudje vrnejo k normalnim aktivnostim, neke intenzivnejše fizične aktivnosti pa seveda preložimo za kakšne 2 do 3 tedne.